Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice, na terenu, tokrat ob vseh težavah, ki so nas pestile v preteklih tednih, je seveda še ena velika, ki zadane oziroma zadeva vse več ljudi in to so alergije zaradi velike količine cvetnega prahu. No, zdaj, ko seveda lahko, sem se odločil, da grem na obisk specialistu za te sorte težav ljudi, zdaj sem tukaj v čakalnici, pa pridem na vrsto pri zdravniku, bom malo poprašal, tukaj po čakalnici vidim, gospod in gospa sedita in deluje tako, da pač res potrebujete alergologa. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Kam vlačiš gor? Ja, gor, ja. Kod otroke so nas očili, kam na dile gor vlačiš? Nekol durnica. Ja, pa zdaj ne smemo vun dajat, da moramo v sebe potegnet, tako so rekli. Sebe bi vlačila pred 20 leti, zdaj tako prepozno. Torej z alergijo težave domnevam, ne? Joj, ne me spominjati, jaz bom umrla, jaz sem na vse alergična. Pa glejte me, jaz imam cel, glejte, moje lička otekla, vse, jaz imam trebušek otečen, bedra imam, gležne imam otečene od tega. Lepo te prosim, kak trebušek otečen, če da ne me razkuri, no? Ne me razpovej po resnici. Trebušek je zdaj od časa karantene svašta not. Pa trebušek, v lampo imaš 3 medliče, pa celo kurjo zgodovino. Pa gležne, ležiš na kauču, žere smoki, kiki, riki, pa se smiriš sama sebi. Vi pa nimate težav z alergijo? Ja, imam, samo normalno to prenašam. Dan sem tu v bistvu zaradi bolečin v križu. Zdravje. Da, Bog, da je raz. V križu, to pa ni z alergijo. Ja. Ker moram v trgovino hojit med tem, ko ona leži, sem včeraj bil pa dvakrat kihno, noter, ker so ta klimo imeli, kot da je že 39 stopin, pa še to ta alergija, pa dreve vuni, pa vse skup, pa men stari spalco tak dvakrat prek hrbta vžgal, plus dodal svinja zaražena, ti už zdaj po mleko pa kruh hodil, med tem, ko se mi pazimo. Tak da, zato sem tu. Pa po kiki, riki, smoki, pa ostalo sem šel. Zdravila za alergijo, ne? Ja, vidi, kak je siten. Samo zato, ker ni fuzbala. Vse bo zdaj počasi. Samo ne boš mogel iti. Kako tele to? Dobro, hvala lepo, upam, da boste čim prej v redu, no, da ne bo prevelikih težav, do naslednjič ne bo zabita resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Kissed her on the